ker smo bili malo številni, ker so nas obkrožali večji in močnejši narodi in ker nismo imeli dovolj ozaveščenega zgornjega družbenega sloja, ki bi to izpeljal. Hoteli so samo prostor pod soncem, na katerem bi živeli kot Slovenci, se razvijali kot Slovenci in uveljavljali kot Slovenci. In ta prostor na sončni strani Alp bi upravičeno imenovali domovina. In vendar smo jo pred 30 leti dobili, samostojno državo namreč, zaradi mednarodnega spleta okoliščin, predvsem pa zaradi naše tedanje enotnosti, upornosti in prepričanja, da nam bo v novih državnih okvirih vsem bolje. Danes bi bili lahko ponosni na državo, v kateri bi slovenski jezik, ta temelj narodne istovetnosti in državne samobitnosti, vsakodnevno izpečeval svojo življenjsko moč in kljub samo 2 milijonoma govorcev tudi polno enakovrednost. Bi bili, če bi imeli pravo narodno zavest in ponos in odgovornost. V tej naši ljubi državi, ki jo vse manj čutimo kot domovino, so ljudje. Tudi zelo izobraženi in razgledani, ki trdijo, da je uporaba slovenščine pri vpetosti v mednarodno okolje, v svetovni preplet znanosti in izobraževanja zgolj tujek. Nepotrebna ovira, ki onemogoča ustrezno mednarodno povezovanje in doseganje vrhunske raziskovalne kakovosti. Da ni dovolj, da naše vrhunske znanstvene članke, razprave in monografije prevajamo v tuje jezike, in jih posredujemo objavo v tujino, ali da jih prosto dostopno objavljamo na znanstvenih spletiščih, kot sta Akademija Edu ali ResearchGate. S podporo Ministrstva za izobraževanje trdijo, da je za zagotovitev mednarodne pretočnosti in konkurenčnosti treba tudi predavati v tujem jeziku, beri angleščini. Zato se vsakodnevno in vedno bolj pogosto dogaja, da Slovenec Slovencu na Slovenski državni univerzi predava v angleščini. Da ima slovenski doktorant zagovor doktorskega dela pred Slovensko komisijo v angleščini. Da ima mednarodno uveljavljeni Slovenec zahvalni nagovor pred slovenskim poslušalstvom v angleščini. V tem primeru ne gre samo za zaničevanje maternega jezika, ki po kosejskem vodi podleganje tujčevi kreti, gre za mnogo več. Za neposredno kršitev 3., 5. in 11. člena slovenske ustave. Tisti slovenisti in drugi domoljubi, ki so se v zadnjih letih zaradi občutka ogroženosti oglašali v javnosti, so prepričljivo pokazali in dokazali, da takšno širjenje po preprostene angleščine kot učnega jezika vprašljive kakovosti nujno vodi v osiromašenje poučevalne ravni našega visokošolskega prostora, v zanemarjanje slovenščine kot razvitega znanstvenega jezika in posledično, v zmanjševanje vloge, ki ima slovenščina kot učni jezik našega osnovnega, srednjega in visokega šolstva nasploh. Kako bi se lahko končalo takšno povečevanje tujega in poniževanje domačega, nazorno kaže dogajanje na začetku 20. stoletja, ko smo si Slovenci več desetletij po nastanku Zagrebskega vseučilišča prizadevali za univerzo v Ljubljani in sočasno za uvedbo slovenščine kot učnega jezika v srednjih šolah. Dunaj se seveda ni mogel privoščiti krepitve slovenstva na občutljivi zbežniški povezavi do osrednjega državnega pristanišča, zato so nam cesarsko karjeri uradniki ponujali univerzo v Trstu, kjer bi bili Slovenci podrejeni italijanski večini. Nekateri slovenski poslanci v Kranjskem deželnem zboru so bili javno in z uspehom proti uvedbi slovenščine z utemeljitvijo, da samo nemščina kot učni jezik na gimnazijah omogoča našim študentom, da se lahko enakovredno kosajo
z drugimi študenti na Univerzi na Dunaju. Na prvi pogled zelo prepričljiv argument, ki je posledično ohranja položaj Slovencev kot manj kulturnega in manj vrednega naroda. Zato so bile Idrijska realka leta 1901, Postojnska meščanska šola leta 1906 in Goriška klasična gimnazija leta 1913. Te so uvedli slovenščino kot učni jezik, zgolj lastovke, ki še niso prinesle pomladi. In če ne bi bilo prve svetovne vojne in razpada Avstro-Ogrske monarhije, ne bi pred stoletji dobili ne prve slovenske univerze, ne splošnega srednješolskega pouka v slovenščini. Če razmere v Kranjskem državnem zboru prenesemo v današnji čas, si ni težko razmisliti naslednjega razvoja dogodkov. Državni zbor sprejme takšne spremembe zakona o visokem šolstvu, ki bodo omogočale širjenje poučevanja v angleščini na državnih univerzah in postopno prevlado sodobne lingue franke nad narodnim jezikom. Novemu stanju se prilagodijo tudi zahtevnejše srednje šole, ki kot učni jezik uvedejo angleščino. Slovenščina izgubi položaj uradnega jezika. Slovenija postane tudi jezikovna kolonija in smo spet v času Frančeta Prešerna, ko je bila jezik državnih organov tudi učni jezik visokega šolstva nemščina. Slovenščina pa govorica nekega zaostalega plemena. Ta hip se zdi edina varovalka pred tem zelo črnim, a ne nemogočim scenarijem, slovenska ustava. Ministrstvo za izobraževanje, ki se je v zvezi s poangleženjem poučevanja odzvalo na protestno javno pismo pesnika Borisa A. Novaka in filozofa Dejana Komela, namreč trdi, da uvajanje tujega jezika, beri angleščine, kot učnega jezika na slovenskih visokih šolah omogoča že zakon o visokem šolstvu iz leta 1993, in da tega dejstva nikoli ni nihče problematiziral. In dejstvo in ministrstvo ima pri tem celo prav. Sedanji 8. člen tega zakona namreč dopušča pouk v tujem jeziku, če je to določeno statutom in če so posamezni visokošolski program izvaja tudi v slovenščini. Sam trdim, da so slednje določila globoko protiustavna, in da je stanovska dolžnost Slavističnega društva Slovenije, da se do njih opredeli in da pobudo ali zahtevo za oceno ustavnosti 8. člena zakona o visokem šolstvu. Iz ustave namreč jasno izhaja, da je lahko učni jezik državne visokošolske ustanove edino slovenščina in da lahko samo tisti visokošolski program državne univerze, v katerem poučevanje poteka v slovenščini, daje javno veljavna potrdila o dokončanju izobrazbe. 58. člen ustave sicer določa, da so državne univerze in državne visoke šole avtonomne. Ker jim ustava zakonom zagotavlja tudi financiranje, je samo po sebi umevno, da se zagotovljena avtonomija nanaša na morebitni politični vpliv drugih državnih ustanov. Nikakor pa ne gre za avtonomijo pri izbiru učnega jezika, se je uporaba slovenščine jasno določena v 3., 5. in 11. členu slovenske ustave. 3. člen ustave določa, da Slovenija država vseh svojih državljank in državljanov in da slovenska država temelji na trajni in neodtujljivi pravici slovenskega naroda do samoodločbe. Iz njega izhaja, da sta biti državljan in pripadnik naroda dva različna pojma in da smo Slovenci dobili samostojno državo kot pripadniki naroda. Znano je, da narodni jezik ni edina tvorbena prvina narodne zavesti, ampak pri Slovencih je nesporno dejstvo, da je ravno slovenski jezik, seveda tudi v povezavi s slovensko književnostjo, temelj narodne zavesti. Slovenci smo skozi stoletja narodne podrejenosti in kulturne neenakovrednosti gradili prvine državnosti, predvsem z ohranjanjem in razvijanjem knjižnega jezika, zato je samostojna država dolžna v polni meri to nadaljevati, tudi s podporo slovenščini kot učnemu jeziku visokega šolstva. 5. člen ustave v prvi povedi prvega odstavka določa, da država na svojem ozemlju varuje človekove pravice in temeljne svoboščine. Ko smo si pred 3 desetletji končno izborili samostojno državo, za katero je bil pravna podlaga izjemno uspešno in prepričljivo izpeljan plebiscit,
je bilo tudi znova ustavo zagotovljeno, da bo država najprej varovala človekove pravice in svoboščine pripadnikov slovenskega naroda. To izhaja iz druge povedi prvega odstavka, ki se nanaša na pravice pripadnikov italijanske in mađarske narodne skupnosti. Temeljna človekova pravica in svoboščina pripadnika slovenskega naroda pa je glede na 3. in 5. člen ustave nedvomno tudi to, da v celotnem trajanju rednega izobraževanja, torej tudi na visokošolski ravni, obiskuje poukom predavanja slovenščino kot učnim jezikom. 11. člen ustave določa, da je uradni jezik v Sloveniji slovenščina. Vemo, da je po svetu veliko držav, v katerih je več uradnih jezikov. V Singapurju, na primer, 4, tudi angleščina. Slovenska ustava je tukaj povsem jasna in ne dopušča nobene izjeme, razen na območjih narodnih skupnosti, kjer sta uradna jezika poleg slovenščine in italijanščine, tudi italijanščina oziroma mađarščina. Angleščina pač ne. Sestavljavci ustave so se očitno jasno zavedali, da je to določilo ključno za razvoj in obstoj slovenske države. Ker je torej po ustavi edini uradni jezik na območju Maribora in Ljubljane slovenščina, v Kopru pa seveda tudi italijanščina, je uvajanje angleščine kot učnega jezika na 3 slovenskih državnih univerzah protiustavno. Kot so protiustavna tudi tista določila 8. člena zakona o visokem šolstvu, ki pod določenimi pogoji dopuščajo uvedbo tujega jezika kot učnega jezika na državnih visokih šolah. Na koncu ponovno opozarjam na stanovsko in narodno ohranitveno dolžnost Slavističnega društva Slovenije, da stori vse, da se prepreči poangleženje državnega visokega šolstva oziroma širjenje lažne mednarodne pretočnosti in konkurenčnosti, zvajanje po preproste angleščine kot učnega jezika vprašljive kakovosti. Pri tem niso potrebna množična taborska zborovanja kot v zaostrenih razmerah Bachovega absolutizma, oziroma malo kasneje, v 19. stoletju, niti demonstracije učiteljev, ki so jih med dvema vojnama organizirali v Ljubljani zoper uvajanje srbohrvaščine kot edinega državnega jezika, pač pa zgolj društvena podpora pobudi za oceno ustavnosti 8. člena zakona o visokem šolstvu. Hvala lepa.